Pozdravljeni na spletnem seminarju Razvijanje digitalnih kompetenc zaposlenih in e-izobraževanje. Današnji seminar sodi v ciklus seminarjev, ki jih bomo izvedli v poletnih mesecih in z njimi lažje pričakali Slovenski kadrovski kongres. Letošnji kongres bo 3. in 4. septembra v Portorožu. Danes je z nami David Rozman. David Rozman je direktor podjetja IT, B2 IT, in ima več kot 5000 opravljenih pedagoških ur izobraževanj. Je coach predavateljev, vodi prek 100 razvojnih projektov in ima številne certifikacije za svoje strokovna znanja. Vodi podjetje B2 IT, ki je vodilno podjetje za računalniška izobraževanja poslovnih uporabnikov in za uvajanje e-izobraževanja v organizacije. B2 IT upeljuje poslovno analitiko ter produkte Office 365 v podjetja in organizacije. Njihovo poslanstvo je pomagati ljudem, da z uporabo informacijske tehnologije povečajo svojo produktivnost, konkurenčnost in zadovoljstvo. Na današnjem seminarju boste lahko aktivno sodelovali z zastavljanjem vprašanj. Zato uporabljajte funkcije Q&A in polling v okviru Zoom aplikacije. Na vaše vprašanje bo David odgovoril po zaključku njegovega predavanja. Zastavljajte jih pa kar takoj. Hvala lepa. David, prepuščam ti zaslon. Peter, hvala. Sekundico, toliko, da se še sam preklopim. Takole. Evo, moment. Takole, ali vidimo zaslon? Peter, torej za vsak slučaj. Ne še. Sekunda. Takole, share screen, screen, share. Takole. Zdaj bi pa moralo biti, ne? Tako. Tako, Peter, hvala za uvodno besedo. Lep pozdrav vsem skupaj tudi v mojem imenu. Kot me že Peter predstavil, David Rozman je moje ime in bomo danes teh približno 45 minut si namenili ogledu, razjasnitvi tega prepleta digitalnih kompetenc in digitalne transformacije. To so take besede dolge, ampak izjemno aktualne, sploh v luči učne tehnologije, izobraževanja in vseh sodobnih aktualnih dogajanj in situacij. Kot je že Peter na začetku povedal, skratka vabljeni k vprašanjem, da jih zastavljate kar sproti, torej bomo na koncu potem odgovorili. Zdaj, kar se tiče samega poteka, bomo vmes, bo še ena kratka, eno vprašanje kviza, toliko, da imamo neke interakcije. Vmes bo del tega tako našega srečanja, bo tudi predstavljen v obliki demonstracije v živo, kjer si bomo pogledali nekaj čisto konkretnih situacij ali pa primerov uporabe sodobnih orodij. Tako da, najbolje, da kar pravzaprav začnemo in sicer začetek je tak iz vesolja ali pa je res širša slika, kot gre. Zdaj, verjetno ni nikogar med nami, ki se ne bi spomnil znane izjave angleškega naravoslovca Darwina, ki je povedal že pred približno 150 leti, da ni najmočnejši tisti, ki preživi, niti najinteligentnejši, ampak preživi tisti, ki je najbolj prilagodljiv za spremembe. In če kdaj, pravzaprav spremembe ravno dan danes prihajajo do vedno bolj izrazitega mesta, spremembe se odvijajo vedno hitreje in lahko bi prilagodili, ne, tale stavek, da ima največjo verjetnost, da preživi tisti, ki je najbolj prilagodljiv za tehnološke spremembe, ker se ravno na tem področju v resnici odvija največ sprememb oziroma je največji tempo. Zdaj, seveda, da ne bo mogoče tehnologija narobe razumljena, tako da je prav, da damo te stvari in v tem stvarem pravo mesto že na samem začetku.
Seveda organizacijska kultura poje tehnologijo za kosilo, če poje strategijo za zajtrk, ne, kot se spomnite Drukerja. Skratka, dobra organizacijska kultura je precej pomembnejša od tehnologije in to je pravzaprav mnenje praktično tudi vseh vodilnih tehnoloških velikanov, recimo Bill Gatesa iz Microsofta, Jeffa Bezosa iz Amazona. To je, če ni upeljano v podjetje, v neko okolje, ustrezna organizacijska kultura, nam tehnologija kot infrastruktura ali pač neko sredstvo pravzaprav ne pomaga kaj dosti. Tako, toliko, da smo, kar se tega tiče, na jasnem. Zdaj, ob pojmu digitalna transformacija, ki ga poslušamo, živimo že nekaj časa, pravzaprav spet je smiselno tukaj povedati par stavkov zaradi tega, da damo pravo mesto. In sicer na eni strani govorimo o digitalizaciji, ki je nedvomno pomembna aktivnost v slehornem poslovnem okolju. Torej, gre za to, da stvari, ki jih že itak počnemo, ki jih že itak izvajamo, da jih naredimo še bolje, še bolj učinkovito, še hitreje, seveda s pomočjo tehnologije. Na ta način povečamo seveda neko interaktivnost med procesi. Recimo tukaj nekaj primerov, kot so elektronsko podpisovanje, javni oblak, ki ga ustvarimo za izmenjavo dokumentov z recimo ne samo sodelavci, ampak tudi z zunanimi partnerji, dobavitelji. Strategija skupnih podatkov, ta del je izjemno aktualen, sploh, ker podatki postajajo vse posod na voljo. Torej, digitalizacija pomeni, kako na učinkovitejši način, seveda s pomočjo tehnologije, si pomagati pri izvajanju obstoječih procesov. Nek drug nivo, to je višji, težji, kompleksnejši nivo, je pa digitalna transformacija. Zdaj, ta ima pa pravzaprav povezavo z spremembo miselnosti, to je mindseta, v slehernem posamezniku v organizaciji. Tukaj se pa pravzaprav pogovarjamo o prepletanju poslovnih veščin z uporabo digitala. In ta preplet pravzaprav iščemo, v tem prepletu iščemo neke koristi, neke benefite, ki se lahko manifestirajo kot recimo poslovno inoviranje, tako kot neko spremembo v nekem produktu ali storitvi, ki smo ga ali pa jo izvajali na 10, 20, 30 let enak način, analogen način, da premaknemo to storitev v digitalno okolje, digitalno obliko, tam pravzaprav, kamor se trg seli. In ta naravnanost kupcu k trgu je pravzaprav ob pomoči tehnologije predstavlja digitalno transformacijo. Tukaj samo na kratko, ker okrog digitalne transformacije je ogromno napisanega, videnega, pa je vendarle, ne, pravzaprav se pa vsi strinjamo, da je to težko. Torej, tisti, en tak priporočljiv del, ko razmišljamo o tem, seveda so tiste tri sestavine, torej vizija, kaj si želimo postati, kaj želimo, zakaj želimo sploh to narediti ali početi, spravi, zakaj bomo potem ali boljši, ali bolj zadovoljni, bolj srečni, kakorkoli, kot organizacija, seveda. Kakšne so pravila in smernice? Brez pravil igre in navodil za ravnanje, pravzaprav se sistem, čeprav je lepo v oblakih narisan, pač poruši. Tisti, spet, najpomembnejša osnova, ki pa drži skupaj tkivo, je pa organizacijska kultura. Brez spremembe v organizacijski kulturi zadeva ne zaživi. Če vodje ne verjamejo v resnici, da je potrebno se premakniti naprej v miselnosti, potem seveda v okolju nekaj posameznikov tega ne bo premaknilo naprej. Zdaj, tisto, kar je pa, zdaj, če je z našega tukaj vidika, torej današnjega vidika zanimivo, je pa vloga teh digitalnih kompetenc, ki je pa v resnici ena izmed tistih, poleg recimo infrastrukture tehnološke, osnova pravzaprav tako za digitalizacijo kot transformacijo v s pomočjo tehnologije. To so digitalne veščine. In dajmo si malo več pogledati okrog pravzaprav pomembnosti teh veščin. Zanimiva je ena ta raziskava, ki je bila narejena nedavno, torej mislim, da nekaj dve leti nazaj, v tej raziskavi je sodelovala znana ameriška univerza MIT, kjer so preko tej raziskavi gotovili, da kar 77% vodilnih
ljudi, iz, ljudi vodilnih posameznikov iz praviloma velikih organizacij, da je prav pomankanje digitalnih kompetenc ključna ovira na poti do njihove digitalne in tudi poslovne transformacije. Torej, če ni ustreznega znanja, če ni med zaposlenimi v hiši nekako seveda prisotnih tistih ključnih sestavin, goriva, potem seveda se zadeve ne premakne naprej. Mimo grede, zdaj med korona krizo, mislim, da cirka 2 mesece nazaj je tudi slovensko podjetje OK Consulting izdelalo eno izmed takih podobnih raziskav, sicer na malo manjšem sklopu, mislim, da je bilo okrog 30 menedžerjev, ker so jih poprašali po pripravljenosti njihovih organizacij za morebitni ponovni val ali več njih ne, v jeseni, kar se tiče krize in posledično dela od doma, oziroma nadaljavo. No, in je digitalna pismenost niti nepresenetljivo, pravzaprav kotira med top 3 kompetencami. Zdaj, mogoče predno gremo na štico demonstracijo naprej. Bi rad z vami delil še en tak zanimiv pogled in sicer nekaj strnjenih opažanj, ki jih zaznavamo na slovenskem trgu v recimo zadnjih 2, 3, 4 letih. In sicer, ko se pogovarjamo z srednjimi in velikimi podjetji, kar se tiče znanja, ker kot veste, ne, se ukvarjamo z računalništvom kot takim, oziroma z prenosom znanja z področju tehnologije, ne, v tem preseku že je 30 let. No, zaznavamo nekaj takih opazk in sicer eno je relativno šibko poznavanje IT-a med vodi, ta je kar kritično, ne, ker tehnologija ni samo nekaj, kar bi prepustili IT oddelku. Nikakor ne. Velika škoda je pravzaprav, da ne izkoristimo tistega potencijala, ki nam ga nudi. Različnost znanja med oddelki, se pravi, kaj en oddelek uporablja, kaj drug oddelek uporablja, kako daleč je en oddelek z enim, dosti krat se žal izkaže, da je ta pretok umestnih informacij relativno šibek. Ni ali pa redko, ki je celovita slika o znanju, o poznavanju digitalnega področja v podjetju. In pa ponekod je sploh manjka, ponekod je ta preohlapna, torej govorimo pa o digitalni strategiji, torej tisti namiri, ki določi kako, na kakšen način, s kom in za kakšen cilj zapravo bomo prišli do tistega boljšega, a pa bolj konkurenčnega jutri. Zdaj, na drugi strani, seveda poleg teh opažen, so pa izzivi in te challenge, ki jih imamo, seveda, recimo, razvoj tehnologije, pravzaprav, a nam je všeč ali ne, tehnologija gre dalje. In ta gre dalje z neusmiljenim korakom. In ne samo to, da smo seveda v tekmovanju z obstoječo konkurenco. Pojavlja se nova. Vsakeč, ko se spremenijo razmere, je to vedno priložnost za seveda neko novo konkurenco. In s tehnologijo pravzaprav se pojavlja praktično največ konkurence. To je velik izziv, sigurno, ki ga pač naslavljajo, ki je naslavljen v vseh podjetjih. Nabor kompetenc, se pravi, katera so tista ključna znanja na tehnološkem področju, ki recimo v nekem organiziranem okolju v danem hipu manjkajo in bojo manjkale v naslednjih recimo 2 do 3 letih. In izziv seveda, kako pametno investirati v to znanje. Torej, kako se izogniti tistemu pavšalnemu skoku kar čez vse in pravzaprav usposobiti ljudi na, mogoče, ali pa jih pošiljati na neke masovne izobraževanja, ne glede na to, kakšne imajo predznanje ali pa dejansko potrebe. Zdaj, predno skočimo naprej v demo, bi prosil še z vaše strani, evo, tukaj je en hitra priložnost za eno povratno informacijo, tako evo, Tiffany, hvala. Isto pred sabo imate eno tako kratko vprašanje, kaj v vaši organizaciji zaznavate kot največjo oviro za hitrejšo digitalno transformacijo? Ker prepričan sem, da praktično v vsakem podjetju, vsakem pa ustanovi, iz katere prihajate, se vsaj v meri digitalizacije že ukvarjate z njo. Pa bi vas prosil, da izberete eno ali največ 2 opcije, pa bomo
malo počakali. Se pravi, ali menite, da je to pripravljenost zaposlenih na spremembe, to je change management problem, ali da je problem obstoječe digitalne kompetence zaposlenih? Se pravi, kako naj se premaknemo, če sploh imamo težavo še s kakšno drugo viro prej? Aha. Tretja, investiranje v znanje problema, ali pa četrta, odločenost vodstva in jasnost strategije. Tukaj že so prikazani odgovori, hvala. Torej, zdaj, če na hitro, se, kot jih sami lahko hitro opazite, približno 20 odgovorov je bilo podanih, od tega večina odločenost vodstva in jasnost strategije. Ja, ta je bil kar roko na srce pričakovan. Čeprav je relativno dobro distribuiran še s prvima dvema, zanimivo pa, da nikjer ni problem vprašanje investicij v znanje, kar sicer potrjuje to, da ko je enkrat odločitev jasna in znana, potem investicija seveda pač temu sledi. Dobro, hvala za to hitro umestno vprašanje. In bomo pa ta odgovor še pokomentirali še enkrat potem malo kasneje, ker se bomo še srečali z njim. Sedaj bi pa skočili naprej v demo. In zdaj takole. Jaz bom predstavil nek konkreten primer, kaj si recimo predstavljamo pod, dajmo temu reči, neke bazične digitalne kompetence na vendarle pa sodobnem delovnem mestu. Malo bomo še začinili s tole pravkar minulo koronco, ne? Ko seveda, smo se morali hitro vsi malo spremeniti, torej kar se tiče dela od doma, sodelovanja, komunikacije. In sicer taka, neko, čista prva osnovna zadeva, dajmo pogled en takle primerček. Imamo pred sabo pravilnik o delu na domu, to je, vzemimo to kot nek mušter, ki smo ga dobili od nekje. Torej, postavili se bomo v vlogo kolega Dragota. Drago je vodja kadrovske službe, namenoma, ker da se danes večinoma dam, smo dali, recimo to, kaj za spremembo moško vlogo. Ta naš kadrovik Drago, ki je dobro vendarle pa podkovan z temi digitalnimi veščinami, dobi en tak, mušter, da je problem tega, te šablone je ta, da je v PDF obliki. PDF oblika, poznamo vsi, zakaj gre, torej gre za obliko, ki je namenjena prenosu, pošiljanju, tiskanju, ne pa spremembam, ne pa popravkom. Se pravi, kar je v PDF-u, se odpre v, recimo, Acrobat Readerju in tega ne moremo spremeniti. Notri, kot vidimo, vsebina je pač neka splošna vsebina nekega pravilnika. Kaj ima naš ta Drago zdaj izziv? Ta naš Drago bi rad odprl ta pravilnik v Wordu in naredil nekaj sprememb in ga dal potem še v pregled svojim sodelovcem. Ok? Naš Drago bo zato, ker ve, da pa Word zna odpreti tudi PDF, pa zapravo odprl PDF direktno v Wordu. Word je automatično predelal tisto vsebino v besedilo. To vsebino bo Drago takoj shranil pod aktualen format .docx. Takole. In je ta vsebina sedaj čisto lepo normalno prikazana v Wordu. Aha, dobro, skratka, zdaj bi lahko Drago spremenil, naredil, pač upravil nekaj sprememb, tukaj recimo spremenil tisto ime podjetja v svojega, dodal recimo, ne vem, številčine strani, dvakrat klikne v nogo, izbere številko strani, a ne, in izbere prikaz številke strani od vseh, v sredini, takole. Na to bi pa rad dodal enega od členov. Zdaj, ker tukaj vidimo, aha, prvi člen, drugi člen, tretji člen, se pravi, ti členi so že lepo oblikovani z takovanimi slogi tukaj v Wordu. Problem pa je v tem, da so tudi te številke niso del avtomatičnega številčenja, ampak so del kar absolutnih cifr. Se pravi, kaj želi Drago narediti? Drago želi pravzaprav odstraniti vse tele številkice ob členih in jih avtomatsko številčiti preko sloga. Kako bo to naredil? Vklopil bo skrite znake in bo rekel, aha, preprosto bom zamenjal vse tele posebne znake v naslovu člen, samo za besedo člen. Izbral bo ukaz tukaj zgoraj, zamenjaj in bo rekel takole, aha, Word naj poišče vse znake, ki se začnejo za poljubno števko, nadaljuje s piko presledek člen, aha, še presledek
in oznaka za odstavek, to je tisti lepi na koncu. In cel tale štos ne se zamenja samo za člen in odstavek. Zamenjajo vse, Word prikaže število narejenih zamenjav 8, takole, nazaj skrijete znake in so te številkice zginile. Vse, kar je potrebno narediti, kar mora še drago sedaj narediti, je, da vklopi številčenje za prvega od členov in na to posodobi ta slog. Takole, vsi členi naprej so se sedaj avtomatsko preštevilčili. Če drago zdaj doda nov člen, recimo tukaj na tem mestu, pak, se doda ta člen, seveda je se normalno številči, kot tudi vsi členi dalje. Dobro, odlično. Skratka, Word Dragu ne dela nobenih težav. Seveda pa Drago zdaj želi ta dokument dati v skupno rabo še ostalim svojim kolegom in kolegicam. Ta dokument seveda bo Drago shranil. Na to pa seveda zdaj v klasičnem, tem, rekel, klasičnem načinu bi poslal zdaj ta dokument po mailu dvema sodelavkama, te dve bi vsaka naredila svoje spremembe, potem bi Drago zbiral nazaj skupne spremembe. Zdaj, te spremembe med sabo seveda ne bi bile usklajene, že pri treh osebah nastane kar hitro zmeda. No, seveda, zato bo Drago se poslužil Teamsov. In tukaj je kratka demonstracija zdaj še tega Office 365 razpoložljivega orodja. In sicer neodvisno od lokacije, da dejansko ali Drago dela tole zdaj v delovnem mestu ali doma ali kje na drugi lokaciji, se Drago pač prijavi v preko spletnega umestnika za svojim uporabniškim računom. Tukaj imamo že upisane njegove podatke. In se mu pojavi seveda ta nabirka Office orodi. Zdaj, Drago se bo preklopil, se preklopi lepo v Teamse. In zdaj Teamse, verjamem, da ste jih vsaj večina gotovo spoznali zdaj tekom teh koronskih časov, kaj ne, verjetno pa bolj preko videokonferenčnih klicev. Zdaj, Teamsi omogočajo precej več kot samo videokonferenčne klice in chat sistem. To je paket ali pa neka platforma za skupno sodelovanje, upravljanje in izmenjavo dokumentov, informacij in sodelovanje z drugimi osebami, tako tisti znotraj organizacije, kot tiste lahko tudi izven organizacije. V našem primeru, tukaj v Teamsih, torej da ne bomo šli predaleč, jaz bom nakratko samo demonstriral samo dva manjša koščka od teh. In sicer na področju ekip ima zdaj ta Drago, je član več ekip, tukaj vidimo, aha, ekipa vodstvo, tehniki, administracija, zdaj, v praksi teh ekip ponovadi precej več še, ne? Je če, aha, tale administracija. Jaz bom v to skupino, kjer bo najprej Drago pogledal, kdo sploh je noter v tej ekipi, ugotovi Drago, da je noter Drago, pač on plus Nina, in mu rekel, aha, dobro, samo moment, zdaj se to malo premaknem, bo dodal noter še dve osebi. In sicer dodal bo osebo Petro, sodelavko, ki je za področje marketinga, in še sodelavko Barbaro, ki je tukaj sicer je še star napis, ampak Barbara, recimo, da je Barbara iz pravnega oddelka. Tako, v ekipo administracija je Drago postavil še nekaj drugih oseb, s katerimi pogosto sodeluje. Vznotraj ekipe so na voljo tako manji kanali. Na vsakem kanalu potem lahko vsak član te ekipe komunicira, objavlja dokumente. In zdaj, Drago ima zdaj posebno pravzaprav misijo okrog te korone, da bi bila že post-korona, ne. In zato bo Drago pravzaprav se odločil takole, ne. Ustvaril bo nov kanal, kot neko novo, recimo, novo področje, nov paket. Dodal bo nov kanal z imenom, recimo, korona, takole. In v tem ustvaril se lepo ta nov kanal, na katerega lahko zdaj ali komunicira s tole ekipo, ali v našem primeru objavlja datoteke. Se pravi, gre za neko skupno šeranje po domače, skupno izmenjavo, varno izmenjavo datotek od kodrkoli za člani tiste ekipe, ki so seveda vsebinsko povezani z tematiko. Drago preprosto naredi najprej na novo mapco, recimo pravilniki. Tak. In v to mapco pravilniki bo
ustavil noter, se pravi, tisto sestavno, tisti pravilnik o delu na domu, ki ga je ustvaril v Wordu. Se pravi, preprosto primemo ne samo v tisto mapo in bova takole, evo, takole še enkrat, takole, in se pravilnik ustavi, vstavi noter v to mapo. Ok, aha, pravilnik je tukaj lepo notri in zdaj, kako poteka to, ta poteka soizmenjava dokumentov. Spravi, mimo grede opazimo, aha, čim je Drago kliknil na ta dokument, se mu je ta dokument že takoj odprl kar znotraj Teamsov. Seveda, Teams je že vsebuje noter, tako manj Word Online, ki omogoča urejanje, popravljanje. Zdaj, Drago tipično postopa sedaj takole. Kar takoj odpre pogovor, kjer začne pogovor z člani svoje ekipe. In zapiše objavljanje osnutek. Osnutek pravilnika, prosim za pregled. Pak. In seveda na desni strani bo skozi, bo prikazana lepo en taka komunikacija, hkrati pa seveda Drago tudi želi videti, kaj, katere spremembe bo kdo od posameznikov naredil. Zato bo vklopil sledenje spremembam za vsakogar. In zdaj spaj, lahko Drago naprej normalno nadaljuje tukaj za svojimi spremembami vzpostavitev dela na domu v primeru izrednih okoliščin, naravne sreče, epidemije, epidemije, korona in podobno. Vendar Drago pa sedaj že opazi nekaj drugega. Vidimo tukaj, aha, zgoraj se je že prijavila Petra Rozman. Petra Rozman se je prav tako prijavila noter v ta dokument, ker je seveda kot del ekipe bila obveščena. In dejansko lahko zdaj več oseb hkrati brez težav upravlja, sodeluje v istem dokumentu. Petra je tukaj v tem času že odgovorila, živijo tudi jaz bom začela s popravljanjem, odlično. Se pravi, Drago lahko tukaj nadaljuje komunikacijo, posebej prosim za pozornost in tako naprej. Tako. Hkrati pa Drago vidi, aha, ta Petra je sodelavka, je zelo pridna in spremembe dela že kar precej hitro. Na podoben način seveda bi lahko Drago zasledoval tudi nadaljevanje pri, ali pa skupno sodelovanje pri drugih dokumentih. To ne deluje samo za Wordove dokumente, ampak na enak način za Excelove, PowerPointove in ostale. Ok, Drago še ima še eno stvar na mislih in sicer, dobro, zdaj to se bo v nekaj dneh posodabljalo, ampak vendarle, ker ima Drago veliko drugih stvari na glavi, želi postaviti kot neke vrste naloge tem svojim sodelovcem. Drago bo naredil kaj? Drago bo postavil kot neko hitro to-do listo in sicer zgoraj se spomnimo v tem našem kanalu, imamo na voljo objave, datoteke, viki mimo gre so kot neki zapisniki, ki si jih lahko izmenjujejo in so ustvarjajo vsi člani iz posamezne ekipe. No, naš Drago bo ustvaril pa to-do listo z orodjem Planner. No, tukaj se pokaže en izmed čarov Teamsov. In sicer Teamsi so izjemno modularna tehnologija, ki omogoča vključitev različnih orodij za vsak kanal, kar pomeni, da si lahko vsaka ekipa po svoje prilagodi glede na seveda svoj način dela. V našem primeru bo Drago ustvaril preprosto z orodjem Planner nov zavihek to-do, in se pojavijo kot to-do listke, se pravi to-do opravila. In sicer, Drago, da ne pozabi tega, da je treba posodobiti pravilnika. In sicer bo dodelil Petri, ki se je že ukvarja s to nalogo, in sicer bo nastavil rok do recimo konca tedna. Pa do 19.6. dodaj opravilo. Tako, opravilo je dodano. Poleg tega bo še še drugi sodelavki za pravni pregled pred izdajo in sicer bo dodelil to opravilo kolegici Barbari in rok nastavil recimo enkrat na naslednji teden. Takole. In na ta način nastajajo opravila. Tudi sam bo imel še kakšno opravilo, lahko si nastavi opravilo sam, lahko mu drug sodelavec nastavi njemu opravilo. Poanta je v tem, da so ta opravila na enem mestu tukaj lepo zbrana. Lahko so prikazana na različne načine, recimo po dodeljenih osebah,
In vidimo, aha, Drago nima nobenega aktivnega opravila, Barbara pa Petra imata po enega. Lahko bi prikazal recimo po, po statusu. Aha, in tukaj vidimo, da je Petrino opravilo že v teku, medtem ko Barbarino pa se še ni začelo. Skratka, možnosti je en cel kup tudi prikazal, pregledal. Lahko se te prikazuje preko nekih grafičnih ali časovnih uskladitev prikazal. In tukaj lepo tudi, aha, Drago, evo bi opazil, da je dobil tudi sam eno opravilo, uskladitev, usmeritev tega našega NJZ-ja. Dobro. Skratka, na ta način, kot vidimo, lahko izjemno bistvo hitreje, ne samo ustvarja in opravlja delo en posameznik, ampak v nekakom, nekam tem sožitju z ostalimi sodelavci, ostalimi osebami, pravzaprav gre za nek tisti trojček povečane kompetence zaradi večje učinkovitosti, dostopnosti in pa povezanosti. Se pravi, na ta način je lahko ne samo posameznik, kot rečeno, ampak tudi ekipa bistveno učinkovitejša. Tako. Zdaj, iz tega področja, če boste imeli kakšno vprašanje, seveda rade volje odgovorim. Zdaj pa predlagam, da, ker nas čas lovi, da si pogledamo še tisti zadnji del. In sicer neko razmišljamo tako, ne, naprej skozi, rečemo, aha, na eni strani, torej smo si pogledali digitalna transformacija, ki ima seveda svoje koreninje v digitalizaciji, osnovo vsemu skupaj so pa te digitalne kompetence. In torej zdaj vprašanje, vendarle, kako pametno investirati, pri čemer ni denar edina stvar, ne? Je predvsem čas, je predvsem energija, je volja, je kup sredstev, ki jih investiramo v nek premik, karkoli ta že je. Ne? In je tukaj ena izmed takih, recimo, bom prikazal, definitivno ena izmed bolj učinkovitih metod v petih korakih, tudi v praksi večkrat že preizkušena in vsekakor toplo priporočam za rekel, izvedbo v, rekel, da jo izvajate potem, če imate možnost, seveda, sami v svojem okolju. In sicer, za to, kako pridemo do tega, da, da lahko naredimo resen strateški premik v, recimo, našem primeru digitalnih kompetencah. Izkaže se, da za katerekoli kompetence to velja. Sve, prvi korak, definitivno priporočljiv, je ustrezno osveščanje vodi. Brez tega buy-ina vodstva, ne samo top, ampak bi si včasih upal celo reči, da morda celo bolj tega srednjega managementa, pozaprav ni nekega pravega, ni prave popotnice za uspešno delo naprej. Taj, vodje so v resnici tisti, ki morajo biti podkovani okrog ne samo strategije, ampak tudi samih tistih znanj, preko vsaj na takšnem nivoju, da vejo, kaj je možno, kaj se da narediti, kaj lahko pričakujejo od svojih zaposlenih skozi prizmo sedanjosti in recimo naslednjih dveh, treh let več na področju tehnologije niti nima možda v tem času smisla. Torej na drugi strani, potem drug korak, enkrat, ko rečemo, aha, dobro, z vodi smo se alajnali, ne, torej uskladili, je zemljevid zahtevanih kompetenc. Ta zemljevid, ki ga razgrnemo na eni strani skozi, da je idealno za podjetja, kjer že imajo upeljano in delujočo organizacijsko strukturo, sistemizacijo, dobro rešeno, je to vsekakor prednost. Torej, narediti zemljevid v obliki matrike delovnih mest in digitalnih kompetenc in postaviti skupaj z vodi seveda nek uvid v to, katera delovna mesta bodo danes in jutri potrebovala katero kompetenco na kakšen nivoju. Ko je enkrat tak zemljevid narejen, seveda na eni strani, na drugi strani je treba pač ugotoviti realno stanje. Brez ugotovitve realnega stanja, torej pač imamo na voljo neke grobe ocene, ampak to ponovadi ni to. Testiranje se da danes izpeljati preko tehnologije, kar omogoča hitro, učinkovito izpeljavo, brez nekega večjega, brez neke večje motnje v procesu dela ljudi.
In kot rezultat predvsem druge in tretje točke je seveda tako imena gap analiza, analiza vrzeli, kjer pridobimo seveda primerjavo med zahtevanimi kompetencami na eni strani in aktualnimi, aktualnim levelom, aktualnim nivojem kompetenc na drugi strani. Tam, kjer je seveda ta diskrepanca, kjer je ta vrzel pravzaprav največja oziroma tam, kjer pač pride do vrzeli, seveda tisto so točke, kamor se je potrebno fokusirati pri izobraževalnem načrtu. V resnici je pravzaprav zadnji korak pravzaprav še najlažji in sicer ki pade kar sami sebe pravzaprav iz tiste gap analize, to je ciljno usposabljanje. Se pravi, da se formirajo nekako skupine za samo tiste znanje, ki jih dejansko potrebujejo in samo za tisti nivo, ki je pač zahtevan. Spet, tudi ta peta točka se lahko izvede, to je kar spet v zadnjem času preko korone, sami rekel, verjetno se zaznavali, da se da tudi izobraževanje izpeljevati nadaljavo, seveda, to v končni fazi ni nič novega, torej e-learning, e-izobraževanje je med nami že dolga leta in en tak dober pospešek je pravzaprav ravno sedaj prišel na prvi tir. Čeprav, še vedno je človeški stik, morda bo še toliko bolj cenjen zdaj po tej izkušnji, je seveda vsekakor zaželen, ampak to je pa smiselno seveda uporabljati oboje. Ravno tretja in peta točka pravzaprav se pa skupaj združita še v tem zadnjem pojmu in sicer tehnologije v prenosu znanja, kjer govorimo o digitalizaciji, če smo prej govorili o digitalizaciji vseh procesov, govorimo zdaj tudi o digitalizaciji prenosa znanja. Torej, zakaj digitalizirati znanje v nekem internem okolju iz sveda razlogov je ogromno. Aktualnih, recimo, kot aktualne bi izpostavil te tri ustekleničenje know-howa kot nek odgovor na vendarle fluktuacijo, ki, za katero lahko rečemo, da zapravo bo postala vedno bolj stalnica z predvsem drugo točko, to je mlado generacijo, ki drugače dojemajo kariero, življenje in pa rast. In ena zadnja sveda ekonomija obsega je vedno veljala, to velja tudi sedaj. Torej, bi lahko rekel tako, ko govorimo o tehnologiji, oziroma, ko govorimo o digitalizaciji na področju znanja, velja pa zapravo kot pri drugih procesih, torej brez neke pametne podlage, brez strategije, ki jo vodje morajo določiti, ne? In osnovnih pravil igre pravzaprav ne gre. Tehnologija je recimo, na področju e-izobraževanja danes jo je izjemno veliko, ta je na voljo v različnih okusih in oblikah, od mobilne do igrifikacije na drugi strani, do nano-learninga. Skratka, tukaj je možnosti tehnologije, ki jih tehnologija nudi danes res veliko. Vsebine, content is the king, pravijo, drži, tudi po naših izkušnjah, je več kot 70, predvsem več kot 70% e-gradiv, e-učnih gradiv v podjetjih je internega izvora, ne zunanjega. Svej zunanjega izvora so neke te splošne vsebine, kot so recimo računalniške veščine, tuji jeziki, varstvo in zdravje pri delu, informacijska varnost in podobno. Medtem, ko tiste, ki pa dejansko podjetje stekleniči znotraj svoje organizacije, so pa samo tiste, ki jih lahko podjetja sama izgradijo, sestavijo, pripravijo in jih seveda potem tudi lansirajo nazaj v znotraj svojega ekosistema. In kot že parkrat danes, pa podarjeno, na koncu ali pa na začetku je pa organizacijska kultura tista, ki je dejanski vir energije za spremembe in če se, recimo, čisto s konkretnim primerom, če posamezniki, sploh tisti, ki so influenceri, tisti, ki so v podjetju lideri, morda tudi ne samo na vizitki, ampak ali pa celo predvsem tisti, ki so oblikovalci ne verjamejo v tak shift, potem seveda brez tega uspeha praktično ni. Ob tem bi jaz tudi zdaj tukaj v tem delu zaključil z končno mislijo, torej, da današnja sprememba
miselnosti v glavah zaposlenih, začenši pa za nami, nami samimi, je ključna za uspešno poslovanje v prihodnosti. Jaz se vam zahvaljujem za pozornost in dajem besedo Petru, da se za nekaj vprašanj, da odgovorimo še na nekaj vprašanj. David, hvala lepa. Hvala za odlično predavanje. Zdaj, iz podjetja B2IT so pripravili tudi eno možnost sodelovanja v nagradnem žrebanju, s pomočjo katerega bo, čeprav razumem, dobi nagrajenec neko v bistvu svetovanje. David, bi lahko malo več na to temo povedal? Seveda, z veseljem podarjamo eno delavnico za vodje. Če se spomnite v tisti prezentaciji, ki sem jo prej pokazal, tista prva točka, kako, to je osveščanje vodi, se pravi, kaj danes neko te tehnologije ponujajo, kaj so prednosti, torej, v bistvu gre za približno cirka dvourno tako, čisto delavnico, fokusirano, prilagojeno za vodje, koristna, definitivno koristno srečanje, popolnoma brez kakršnih koli obvez, torej jo podarjamo vsakmu, ki izpolni obrazec te na podlagi ali tele QR kode, kar je najlažje, ne, pač s telefonom si lahko lahko to pomagate, izpolnite obrazec in ga odpošljate in izžrebali bomo, oziroma bojo, ne, enega od nagrajencev in temu tudi ponudili to delavnico. Super. Ja, res odlično predavanje. Z užitkom sem poslušal nekako, čeprav kakšne stvari večkrat slišimo, je pa rekel, da se usedejo za vse nas, je dobro, da jih slišimo na različne načine, ne? Predvsem, da kakršnokoli digitalizacija se začne v naših glavah, se začne pri jasnih usmeritvah vodstva, pri njihovi odločenosti, da nekaj spremenijo, naredijo, uveljavijo, pri jasnosti njihovega komuniciranja in pa pri upravljanju sprememb, change managementu. Kar spremljam B2IT, moram še posebej vas pohvaliti za vaš zemljevid kompetenc digitalnih, vaš pristop k temu, kako analizirate stanje v podjetju z vidika IT kompetenc in predstavljena matrika je vrhunska, da se dejansko zaposleni lahko učijo tisto, kar potrebujejo pri delu, ne na zalogo, kajti znanje na zalogo ne koristi kaj dosti. No, pa gremo k vprašanjem. No, David, če si pripravljen, si za? Ja, seveda, veseljem. Super. Pri ta projekt vzpostavitve digitalnih kompetenc, koliko časa traja? Ne, sprašuje ena od udeleženk, 300 je zaposlenih v organizaciji, koliko časa traja tak projekt vzpostavitve digitalnih kompetenc? Ja, zdaj, po naših izkušnjah, kar je en tak, sebe, ko govorimo o 300 zaposlenih, zdaj, sklepam, da je to verjetno mišljeno 300 oseb na digitaliziranih delovnih, ali pa informatiziranih delovnih mestih. Ne, tipično, recimo, če to neko proizvodno podjetje ima, recimo, 1000 zaposlenih, od tega, recimo, ne vem, 400, 500 na informatiziranih delovnih mestih ali pač nek odstotek teh, ne. Skratka, za približno 300 ljudi se tipično opravi tam, recimo nekje 3, 4, 5 delavnic, recimo 3 do 5 delavnic za vodje na eni strani in se pravi, vsaj po naših izkušnjah je dobro to, ker tudi dostikrat se izkaže, da vodje dostikrat so izjemno zasedeni ljudje in bobnat vse naenkrat na kup je kar težko. Na drugi strani pa tisti e-testing za to, da na koncu pridemo do vseh podatkov, se pravi zemljevide na eni strani, aktualnega stanja na drugi in potem neke tiste gap analize v nekje recimo okrog 3 tednih. Cirka 3 tedne, da je plus minus, če je zadeva usmerjena v to, da je to ustrezno skomunicirana. Drugače seveda. 3 tedne. Na to pa gre seveda, po 3 tednih so pa izobraževanja. Ali že vključuje 3 tedne tudi izobraževanja?
tako ne, po treh tednih potem se nadaljuje izobraževanje, ki jih potem podjetje ali izvaja ali samo za interno izobraževalno službo ali spet s kakšnim zunanjem ali kakorkoli. Lahko pa pravzaprav ima samo pripravljen plan za usposabljanje naprej. Se pravi, gre za to, da sistem s to gap analizo pravzaprav pripravi in tudi pravzaprav bistveno bolje planira izdatke za izobraževanje morda za naslednje poslovno leto. Okay. Še eno vprašanje, delno povezano. Po vaših izkušnjah, a so kakšna delovna mesta, za katere je smiselno je prioritetno vzpostavljati digitalne kompetence? Ali kakšna tudi izpuščati? Kakšna so tle vaše izkušnje? Tja, praktično za vsako delovno mesto, ki je informatizirano ali pa bo informatizirano, pravzaprav pridejo digitalne kompetence v poštev. Res pa je, da seveda poznamo te nekako bolj splošne digitalne kompetence, tudi mislim, ja, ne to, kar smo si pogledali tisto demonstracijo, prej, se pravi, to so take generične, poznavanje generičnih orodij, s katerimi lahko potem kombiniramo znanje, ali pa tiste neke zelo specifične kompetence, ne, se pravi, specifične samo za izvajanje operacij z nekim orodjem. Da to je lahko v nekem malo proizvodnem procesu ali nekem zelo specializiranem procesu. Zdaj, v tistem primeru, ampak v takih primerih ponavadi, tam podjetje že ima neko predvsem urejeno področje, tako da pretežno, a pa definitivno v prvi meri je to smiselno za tisti del, kjer uporabljajo, kjer se srečujejo z računalnikom, pač na dnevni bazi, kjer je pestrost delovnih nalog velika, ne, kjer je potrebna pravzaprav ta, rekel, človeška tudi na koncu kreativnost, presoja, sodelovanje. Tam pridejo te digitalne veščine toliko bolj do izraza, ker pravzaprav tehnologija potem potencira tisto zmožnost, ki jo imajo po ljudje pač sami v sebi z svojimi drugimi znanji in izkušnjami. David, hvala lepa. Ena od, se pravi, digitalnih kompetenc je seveda tudi uporaba telefonskega aparata, fotoaparata za skeniranje QR kode. Tako da, če še niste, poskusite, ne, bomo dali še sekundo, dve. Sicer vam bomo pa tudi v sporočilu vsem udeležencem po dogodku poslali tudi spletno povezavo za dostop do te nagradne igre, da si boste lahko tudi še, v miru izpolnili vprašalnik in se prijavili. V redu. Hvala lepa, David. S tem zaključujemo današnji seminar. Naslednji seminar v okviru priprav na Slovenski kadrovski kongres po torek 23. junija. Z nami bo strokovnjak iz Filip Morisa, Ljubljana. Vsebina sledi v kratkem. Vse pa v pričakovanju Slovenskega kadrovskega kongresa, ki bo letos 3. septembra. Spremljate nas še naprej na Facebook, Instagram in LinkedIn profilu. Hvala lepa, David, da si prebil led. Hvala B2IT in hvala vsem udeležencem za sodelovanje in pa udeležbo na današnjem seminarju. Želim vam lep dan. Hvala lepa.